Cristina. Oh. Kako narediti zemljo več in poteza? Dobro sem se spomnil. Ne, sam bel. Ampak problem je v tem, da nimaš kriptonije. Oziroma, ful je drag. Na kruli kulju se ga ne dobi za drobiš. Venera ga je zanč dirala na črnem trgu. Ampak, bil je sumljiv. Namešan. Smrljiv. Ti rečem, iti v žaklju. Kako že je odvedaš žaklj? Motiš misli, prekinila zavest. Ampak, ki sem se spomnila. Zdaj se brala kriki, triki, vragolije. Stranično vranje. Če zmešaš to narave, trnostopske beštije. Ne beštije, zubaše. Okej, trnostopske zubaše. Še požanski nevesnik je malo vina na pretek, pa pol Saturnovega obroča. Pogostost Saturnovega obroča v vesolju je enaka ena. Ne, če si soroz z inženirjem pri gradnji Saturnovega obroča. Moj stric je načrtoval lok tako, da se ga da zmerno vesti odeliti na pol. In jaz, ki sem ljubljenka mojega strica, bi lahko zrihtala eno polovičko, mar ne? Ja, ja. A ti dejansko predlagam, da se šlapava eno zeno? Predlagam, da se ti pišeš v božjo psihijatrično, oddelek 42 sprejemnica za utopične ideje. Ampak, kaj je tam delam? Ti gremo na eno zeno narediti. Thank you.
znak številka ena. Kupi promocijo paket in sam sebe. Sicer sem ga že, ajde. Korak številka dva. Reci, hodi zemlja. Pa bo. Zemlja. Pa bo. Korak številka tri. Podkupi uradnike za organizacijsko dobre. To božava na zemlju. Korak številka štiri. Postoj in si odlahaj. To bo še mislim. Ej! V centru je že vse zasedan! Na robu galaksije sva pristala. A nihče več ne ceni tvoje božanske ljubezni. Jaz sem pa mesto. Že pri koraku številka pet. Se znani bitja z velikimi resnicami. Življenje se giblje v ciklih. Življenje se giblje v ciklih. Govor je le začasna rešitev, čim prej se naučite brati misli. Govor je le začasna rešitev, čim prej se naučite brati misli. Naša velika volja vas je postavila na zemljo. Smisel življenja v očiščenju radosti. Častite tiste, ki vam povedo, kaj je smisel življenja. Vaša telesa so lahko vir neskončnega užitka. Vaša telesa pomenijo gnostov in trpljenje. Skušnjava vam daje možnost izbire. Skušnjave so temne sile v vas. Strah je vaš največji sovražnik. Bojte se, bojte! Naša lebedo in trpljenje. Bogledni! Zglavite ga!
Manjka mi je pravih listov. Zelena ni rumena. Išče se lastnik jabolka. Manjka mi je pravih listov. Zelena ni rumena. Išče se lastnik jabolka. Zelena ni rumena. Zelena ni rumena. Išče se lastnik jabolka. Manjka mi je pravi listov. Zelena ni rumena. Manjka mi je pravi listov. Zelena ni rumena. Zmanjka mi je pravih listov. Zelena ni rumena. Zmanjka mi je pravih listov. Išče se lastnik jabolka. Zmanjka mi je pravih listov. Zelena ni rumena. Thank you.
vem, da smo že. Cveti prah. Sonce je tako toplo. Čutim dežne kaplje. Sol. Že na kožu. Z volje. Samo iz svoje volje predstavim svoje umogibanje. Kaj je dom? Zdiža se, da se je dom absolutnega preščasja. Vsak trenutno postanje, skrajne razgledanje. Svoboda prehotanja. Čutim. Izziv. Izziv izbire. Diha. Sonce je tako toplo. Pare. Skozi se dobro. Čutim dežne kaplje. Premikam glavo, roke, prste noge, premikam ptice, premikam svet. Ne ptice nad zapuščenim mestom. Dotik, ki ga še nikdar nisem čutila. Kje se začnem jaz? Po mojem voli mislim in čutim, bil sem kamen, je to rastlina in žival. Zdaj član. Želim, vidim, čutim, da sem član. Tiha, kamen, rastlina in žival. Niso vode, jaz pa mislim, čutim, tiha, ustvarjam. Za kakšno ceno? Jaz sem smrtno. Smrtno sem. Je vredno? Tvegati vse. Prepoznam obžalovanje. Ti nikoli ne bom obžal. Ljubi. Ne ljubi. Ne ljubi. Ne ljubi. Ne ljubi. Ne ljubi. Ne ljubi.
kot ptičica mlada vesela ugaja v cvetočem. Poglej, ovija krok nje se bela svetlava. Razpela široko je svoje peruti, pa pljač podobne. Svrno brezno mnogoterih svetov in trdnih vesi. Le sanje so spune, daljni spomin na čase brezsrčne. Na novem planetu vrti se zdaj ona. Lahkotno se ziblje v svojih podobah. Vedoč ne v zroku gonili. Kakšno je to zdaj obsedeno stanje? Ki moti mi spanje. Poslanka luči je prinesla resnico. Bleščavi dve para ni. Iskala in našla je svojo skrivnost zaželjeno iz teme v svobodo prečkala muski maja. Skrivnosti bleščici je kača lažniva, debela svetlova. Sumljiva skrivni tajem mladenka. Jaz ne verjamem. Črno se sveti lice, srce pa se tebi uklanja. Veliki umi so se ogreli, modrci modri v ritmu povzeli. Bena je bena, pravim ti jaz. Črn kot ogljenin je obraz. Bena je bena, pravim ti jaz. Črn kot ogljenin je obraz. Bena je. Črna je. Bena je. Črna je. Bena. Bela. Črna, katera je prava. Mirka Liska, ko da je krava. Zakaj pa ne krava? Meni je prav. Ako se obeta dobra zabava, začnimo modro v svetu teh krav. Zbira se v čredo podobnih, saj sladko je kravje življenje. Na travniku sreče si išče. Hladi se v senci dreves. Rutini vsak dana odinja se krava. Ponižno razdaja. Izličine stelke. Čevlje usnene iz dreske goveje. Lepe oči bodi zadarje, uživa v njih zarozi. Poljane zelene in širne dobrave obredni so kraji. Prišteva si vsako bilko posebej, da čas obežim. Pozor! Poznam več ko eden primer. Krava ni krava, krava je zver. Verjemita mi raje, modrca moja. Ko skrene s poti, iščut samo svojo si zgodbo se čudi vsa čreda. Čaja maloro. Ona pa zdignjeno glavo ponosno strmi v ideale. Sloga in strava neznani sta kravi se prični besedi. Užitke si grabi, o mukah se tujih naslaja. Takšna je torej krave narava dvoumna. Vime preseže zvorno nalogo, da hrani, torej kakšna je krava. Dobra, ali slaba, ali kva. Oknja je dala nevednim ljudem. Hrgla dinamita, polnje so. Pomagala beguncem, ona je trem. Hrgla vsak je svetovni zarod. Ponesla blagostanje, nerjubnih bazen. Zjebala cel kravi je rod. Evolucija je dala kravi tudi krila. Sina ljudstva so jo častila. A ona se slabe preveče napila. Nenehno razvoj tako je rodila. Da povzamemo. Črno-belega krava je stila, kontrastov so zvočenina resnica, violično včasih njeno sokrila. Ne bo nas zavedla ta mlečna meglica. Kakšna meglica, koga bo zavedla? O, deba ti krožek, možganska telova dva. Kako muh prečanje! Poleti mrgoli jih unižava, po zimi pa čih mraz prežene. Dušava pa ti taka muha vrš premine. Dobre minike, vidorbi, odnike, znanost. Takak zvuk prezre, kot da ga ne sliši. In ostane le spomin grenak. No, studno to dejanje. Vše su nudi zvuk modiči in prežene misli na lepoto. Tak se sliši govor vaš. Našim zvišenim ušesom. Modarci! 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 Dur nas tako ne nagovori, naj s stilom to stori, ti se pa naj ne preznesi, crni smo modri.
vendar slej kot prej, kot podarja lešno zbenjami in žal. Slej kot prej pravim, v bitju prevlada temna stran ideje, ki je temna stran zavesti, ki je temna stran nevrona. Zasičenost celega bitja z idejo v njem zgubi prvo in zadnjo slovo. Željo po koncu. Po koncu, ki pa ne bi pomenil le konca ideje, temveč tudi konec bitja kot taki. Zato ne more biti iz svoje volje. Proti svoje volje prekiniti svojo navezanost na idejo. Iz svoje volje zavrniti vse, kar je odtlej verjelo, sanjalo in čutilo o njej. Zdaj že dorasla ideje nastavlja nova identiteta, nov kozmos se znotraj sebe znova razvija. Seveda pa se bitje le redko odpove svoji identifikaciji. Razpusti se v neznano in posodovčim solno pokrajino, ki se razpostira onkraj. Ne dopusti neštetnih transformacij, oscilacij, prestrukturalizacij, repetizacij, potencionalizacij in tako naprej in tako dalje. In tako ga ne vidimo za dane konec. Njegov konec pa je tudi konec neke ideje. Zbogom, Gaja.